Tako pa je za nami prvi del priprav na nadaljevanje misije 14. Ta se je, kot tradicija že veleva, zgodil v Moravskih Toplicah. Izvrstna namestitev, hrana in predvsem pogoji za treniranje so 3 glavne stvari, ki so pomembne pri pripravi vrhunske ekipe, in vse to so naši fantje dobili. 3 tekme, veliko število treningov in nabiranje moči za zahteven pomladanski del prvenstva. Ampak to je bilo na igrišču. Fantje pa so preživeli kar nekaj časa skupaj. Kako je torej bilo v hotelu, izven terena? Vse po načrtih? Trener Krunoslav Jurčić. Pa moram ja ponekad znam reći da volim nekad kad se malo zagužva pod navodnicima unutar ekipe, volim i tu vrstu energije. Ovako bilo je sve, kažem, u superlativima, izuzetna dobra atmosfera među fantima, oni su već dugo skupa. Jako dobro su primili ove fanti što su došli sa strane. Kod nas je ta adaptacija jako brza jer je sredina zdrava. Postoje regule koje se poštuju i onda je tim ljudima koji dođu sa strane puno lakše se uklopiti u naš sistem. Ena izmed tistih novic, ki je precej vznemirila navijače Maribora, je bila: kapetan odhaja v Turčijo. Seveda se je vmes izkazalo, da iz vsega skupaj ne bo nič, pa vendar, Marcos Tavares, ali res odhajaš v Turčijo? Moja žena me je poklicala zjutraj. Ja, to je res, ti greš v Turčijo, sem rekel. Ne, to je res. Jaz vem, da grem v Turčijo, ampak na pripravi skupaj z ekipo. Tudi da pride ponudbe, bom rekel ne, ker Maribor je moj dom. Kapetan torej ostaja. Lahko smo mirni, misija 14 je tako za delček bolj uresničljiva. In kot smo že omenili, če po čem, slovijo Prekmurci po izvrstni hrani in po precej zapletenem dialektu. Ampak kako se naroči specialiteta v prekmurščini? To nam je demonstriral Erik Janža. Erik, ponujamo tudi dodula, to si že sigurno dolgo ne jedel. Ja, točno. Jaz bi vam res priporočal, da bi prišli tudi na dodule, kateri so resna specialiteta, pa ne te razočaramo. Zdaj sledi teden dni treninga doma in nato odhod v Turčijo. Misija 14 izgleda zelo dobro.